Spoštovane, spoštovani, vlada je na današnji seji obravnavala in potrdila predloga zakona, zakona o obrambi in zakona o službi slovenske vojske. S tem se po 20 letih nadgrajuje rešitve za nadaljni razvoj slovenske vojske kot glavne obrambne sile v državi. Najprej bi se rada na tem mestu zahvalila vsem preteklim ministrom in njihovih ekipam. Sama sem povedala, da to ni bilo delo samo te ekipe, tudi široki strokovni javnosti, veteranskim domoljubnim organizacijam in vsem ostalim, tudi v drugih ministrstvih, ki so sodelovali pri pripravi zakonodaje. Mi smo v preteklem letu pripravili strateški pregled obrambe. Z ukrepi in sklepi se je seznanila in tudi sklepe sprejela vlada Republike Slovenije in nadaljni razvoj obrambnega sistema se nanaša zlasti na 4 področja. Eno je, da smo kot vlada zagotovili znatnejša finančna sredstva v prihodnem obdobju, s tem lahko na eni strani zagotovimo modernizacijo, kar je potrjeno tudi za cilje zmogljivosti za Republiko Slovenije v okviru zavezništva. Drugo pa je, da postavljamo z temi dvema zakonoma in tudi za prenovo ostalih strateških dokumentov pogoje za nadaljno organizacijo in seveda tudi za kadre, ki so tista druga pomembna komponenta slovenske vojske. Rada bi samo na hitro preletela najvažnejše določila zakona o obrambi, predvsem tista, kar do sedaj ni bilo urejeno. Kot sem povedala, s predlogom zakona je posodobljena opredelitev obrambnega sistema, upoštevajo se veljavni strateški dokumenti in seveda tudi dosežena stopnja njegovega razvoja. Obrambni sistem sestavlja slovenska vojska in nevojaški del obrambnega sistema, s čimer se podpira delovanje slovenske vojske in zavezniških sil ter načrtuje delovanje obrambnega sistema v krizi, izrednem in vojnem stanju. Sestavni del obrambnega sistema so tudi ukrepi in delovanje državnih organov, organov samoupravnih lokalnih skupnosti, gospodarskih družb, zavodov, drugih organizacij in tudi državljanov, sicer v mejah in na način, kot jih določa zakon in seveda tudi Ustava Republike Slovenije. V zakonu je posodobljena in dopolnjena terminologija, v zakonu je opredeljena kriza kot pravna kategorija, v zakonu je na novo opredeljeno obrambno načrtovanje, usklajeno tudi z obrambnim načrtovanjem v okviru zavezništva. Predlog zakona na novo opredeljuje vsebino ukrepov kriznega odzivanja. Govorimo tako o ukrepih, ki jih ima Republika Slovenija, kot tudi ukrepi kriznega odzivanja v okviru zavezništva in Evropske unije. Na področju obveščevalno-varnostnih dejavnosti so natančneje opredeljene naloge posebne službe ministrstva na protiobveščevalnem in varnostnem področju. Tudi zagotavljamo z temi določbami večjo strokovno avtonomnost. Nadzor nad obveščevalno-varnostno službo ostaja nespremenjen. Podrobneje pa se določijo razmerja med ministrstvom in službo in še natančneje je opredeljeno varnostno preverjanje skladno z zakonom o tajnih podatkih. Skladno z strateškimi in dolgoročnimi razvojnimi dokumenti so natančneje določene naloge slovenske vojske, posebej sodelovanje slovenske vojske policijo in drugimi državnimi organami, samoupravnimi lokalnimi skupnostmi, nevladnimi organizacijami. Glavne naloge se ne spreminjajo, smo pa veliko pozornosti namenili temu, da smo podrobneje in tudi uskladili posebne naloge vojske, posebna pooblastila, tudi z varuhinjo človekovih pravic, ministrstvom za pravosodje, ministrstvom za notranje zadeve in vsemi ostalimi, ki imajo pristojnosti na tem področju. Tako da so navedena ta pooblastila natančneje, opredeljen pa je tudi pritožbeni postopek. V zakonu so spremenjene določbe, ki urejajo organiziranost vojske, določena je struktura vojske glede na namen sil, sposobnost premeščanja ter stopnjo pripravljenosti skladno z sodobnimi vojskami. Pogodbeni pripadniki rezervne sestave, kadar so poklicani, so izenačeni z pripadniki stalne sestave. Dopolnjene pa so tudi rešitve za pooblastila, ki jih imajo vojaške osebe, kadar so na mednarodnih operacijah in misijah, kjer pomeni, da mora spoštovati tudi navodila, pravila delovanja, ki jih določi ta mednarodna organizacija, znotraj katere delujejo in pri tem je dopolnjeno tudi pooblastilo vlade, ki lahko omeji uporabo orožja oziroma sile in izvajanje nekaterih nalog v mednarodnih operacijah in misijah. Opredeljen je v zakonu tudi postopek odločanja o sodelovanju slovenske vojske v novih mednarodnih operacijah in misijah. Do sedaj smo to delali po resoluciji.
določbe v sedanjem zakonu, ki urejajo delovno pravno področje, razen tisti, ki se nanašajo na celotni resor, so premaknjene iz zakona o obrambi v zakon službi slovenske vojske. Inštitut odsluženega vojaškega roka kot eden izmed pogojev za zaposlitev je odpravljen. Na novo je v zakonu urejeno tudi civilno-vojaško sodelovanje. Kot veste, ministrstvo sedeluje z lokalnimi skupnostmi in sedaj imamo tudi pravno podlago, da lahko sodelujemo pri vzdrževanju lokalne infrastrukture, ki je zaradi aktivnosti slovenske vojske dodatno obremenjena oziroma preobremenjena. Tudi urejamo sodelovanje slovenske vojske z športnimi organizacijami. Podrobneje so dopolnjene pristojnosti ministrstva za obrambo na področju komunikacijskih in informacijskih sistemov za potrebe obrambnega sistema z pristojnosti za področje kibernetske varnosti na obrambnem področju. Skladno z evropskim pravnim redom je v naš pravni red z tem predlogom prenesena tudi direktiva, kar ureja nadzor nad proizvodnjo, prometom, prenosom vojaškega orožja, opreme in drugih obrambnih proizvodov. In kot sem povedala v preteklih izjavah, da zelo pomembno za nas je, da oba zakona sta se pripravljala sočasno in da tudi sta obravnavana sočasno. Govorim seveda o zakonu obrambi, ki potrebuje dvotretinsko podporo v državnem zboru in tudi zakon službi slovenske vojske. Eden brez drugega pravzaprav ne moreta biti sprejeta, ker sta so odvisna drug od drugega. Toliko na kratek pregled. Izvolite vaše vprašanje, minister. Ja. Irena Jovova, Pop TV. Mene sam zanima, glede na to, da je potrebna dvotretinska večina, no, če ste že kaj, mislim, kaj pričakujete v parlamentu? Bo to šlo skozi vse po vaše? Mi smo pred počitnicami v poslanske skupine v parlamentu posredovali predloga zakonov, takšna kot se bila sedaj. V tem času smo jih še nekoliko usklajevali z ministrstvom za javno upravo, z ministrstvom za notranje zadeve, tako da imamo malenko spremenjene dikcije pri zakonu službi slovenske vojske. Verjamem, da bo v prihodnjih dneh potekalo še usklajevanje. Sama ne smatram, da so zakona takšna, da ne bi morali z korenitimi ali nekimi obrazloženimi pobudami jih še nadgraditi, zagotovo pa bomo videli, kaj bo v poslanskih skupinah. Da bi pa rekla, da imam že odziv, katere poslanske skupine bodo vse podprle zakon, pa ga še nimam. Hvala, če ni več vprašanj. Hvala ministrici za obrambo. Najlepša hvala. Nadaljujemo z naslednjo temo. Dobar dan. Dobar dan. Danes smo pred sejo vlade na vrhu koalicije obravnavali ukrepe v sklopu tudi interventnega zakona za sanacijo javnozdravstvenih zavodov, katerih ustanovitelj je Republika Slovenija. Naj z veseljem povem, da je bil celoten konsens oziroma celoten vrh koalicije se je strinjal, da je potrebno zagotoviti dodatni denar zdravstvu in to še letos. Zaradi tega z Ministrstvom za finance pripravljamo za te namene interventni zakon, s katerim bo zagotovljen dodatni denar za pokrivanje zatečenih oziroma prekomerno zapadlih obveznosti in tudi za druge ukrepe, s katerimi bi zagotovili vsaj do konca leta izravnano poslovanje za leto 2017. Strinjali pa so se vsi tudi, da so potrebni določeni sistemski ukrepi, da bo tudi v nadaljevanju zagotovljeno tekoče pozitivno poslovanje. Toliko, da je verjetno vas bo zanimalo tudi še glede dopolnitve splošnega dogovora z podelitvijo določenih operacij v splošnem dogovoru za skrajševanje čakalnih dob, prekomernih v ortopediji, da smo tudi o tem na vrhu koalicije, bi rekla, diskutirali. Osnovno načelo izhodišče je bilo, da seveda koalicija podpira, da skrajšujemo prekomerne čakalne dobe. Jaz sem jim obrazložila,
da so torej vsi postopki, vse zadeve povezane z MD medicino bili speljani v skladu z veljavno zakonodajo. Dogovor pa je bil, zaradi tega je tudi sem umaknila to točko z dnevnega reda, da opravimo še določene razgovore in usklajevanja in potem gremo v nadaljevanju po potrebi za, bi rekla, širitev oziroma za ta širitev programa enkratnega skrajševanja čakalnih dob tudi MD medicini. Dovolite pa mi ob tej priložnosti, da še enkrat zelo jasno in odločno povem, da ima MD medicina DOO koncesijo podeljeno z odločbo novembra leta 2016 za področje ortopedije za nedoločen čas. In nikakor to, kakor so nekateri interpretirali ali pa mogoče napačno razumeli, da zdaj s tem, ko bi jih mi, se še niso, vključili v enkraten program skrajševanja čakalnih dob, da s tem, ne vem, dobijo novo koncesijo ali da bodo tudi v bodoče imeli javna sredstva in širitev programa pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje na področju ortopedije. Torej, koncesija leto 2006 za nedoločen čas za celotno področje ortopedije. Torej, že po sami tej logiki ni mogel se zgoditi, da bi polje še enkrat podeljevali koncesije. Ker sem, bi rekla, striktno držim veljavne zakonodaje in to je lahko sam eden od primerov, so pa tudi še mnogi drugi, kako so bile koncesije podeljevane in kako so bile širjeni programi in kako so lahko posamezniki vstopali v sistem javnega financiranja pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Zato verjamem, da bo jutri odbor za zdravstvo soglasno, mislim pri tem na koalicijo, podprl novelo zakona po dolgotrajnem usklajevanju, ki končno rešuje in uvaja nek transparenten sistem v način podeljevanja koncesij v Sloveniji. Hvala ministrici, vaše vprašanje na TV Slovenija. Gospa ministrica, najprej glede reševanja bolnišnic me zanima, če lahko poveste, za kakšen znesek gre v tem intervencijskem zakonu, kakšni bodo te konkretni ukrepi na dolgi rok, torej da ne bo šlo samo za gašenje požara. Pa glede MD medicine, takrat, ko smo imeli briefing na ministrstvu za zdravje, bila sicer državna sekretarka, rekla je, da bolnišnica Valdoltra je vrnila ne vem koliko operacij, ker ne bodo zmogli, Valdoltri so potem to zanikali, da bodo naredili točno toliko operacij, kolikor so potem zaprosili in torej, da tukaj ne gre za neko vračilo teh operacij. Bom najprej odgovorila na to zadnje vprašanje, ravno danes je strokovna ekipa odšla v Valdoltro, da pa bi rešili čakalne sezname. Vi se boste vsi verjetno spomnili, da takrat, ko sem pojasnevala enkratni dodatni program za leto 2017, smo mi pozvali vse javne zavode in vse koncesionarje, seveda tisti, ki so usposobljeni, imajo veljavna dovoljenja in koncesije, da ministrstvu sporočijo, koliko posameznih posegov programa bi lahko glede na opremo, kadre, lahko naredili do konca leta. In ko smo dobili te povratne informacije, koliko smo mi vse upoštevali in seveda so vsi ti izvajalci dobili programe do tistega, kar so oni sami ocenili, da ga bojo do konca letošnjega leta naredili. Ker pa so po čakalnih seznamih bili v določenih segmentih prekomerne čakalne dobe še vedno ostale, seveda je normalno, kar smo želeli to zdaj za dopolnitev splošnega dogovora, ponuditi v enem delu tudi tistim, ki v tem, bi rekla, prvem delu niso bili udeleženi oziroma niso dali ponudb. Torej, na prvem mestu je pacient in prekomerne čakalne dobe za enkratni program in ne
bi rekla, kar z dodeljevanjem nekega programa in financiranja iz javnih sredstev zavoda za nedoločen čas, ker je to žal bila praksa v preteklosti. In verjetno je, če rečem temu, nesporazuma, nedosled nastal iz tega, ker je bila to pretekla praksa. Ker so se program in s tem seveda če dalje večji del financiranja zdravstvene blagajne izvajal za dodeljevanjem dodatnih programov. Ni to ta primer. Torej, mi smo želeli samo to, kar javni zavod in koncesionari niso uspeli in po njihovih ocenah ne bi uspeli izvesti do konca leta, ponudili recimo tudi še tem. In glejte, tudi seveda še celo o pogoju, da ne delajo po podjemnih pogodbah. Torej, samo za lastnimi zaposlenimi za nedoločen čas. In še to bom povedala, pa bo mogoče priložnost ob interpelaciji, če ne prej, da so žal naši čakalni seznami, in je to primer tudi Valdoltre, nerealni in mnogi tudi narejeni tako in so gore osebe, ki praktično na te čakalne sezname ne sodijo, ker je žal v preteklosti teh seznamov ni bilo preverjenih in se je zavod dajal denar za skrajševanje, bi rekel, v masi, a ne, in so pa potem lahko pač vsak sam odločil kako. Bomo pa dobili realne podatke in prve ocene kažejo, da so v teh čakalnih seznamih prvič osebe, ki niso dale soglasja za poseg ali se niso niti še odločile za poseg in drugič osebe, katerih zdravstvene indikacije z ustreznimi zdravniškimi izvidi kažejo na to, da sploh niso zmožne priti na poseg ali da nikoli ne bodo zmožne priti na poseg. In to vam povem in lahko me držite za besedo, bomo tudi skupaj z eno potnico enotnim seznamom razčistili v Sloveniji najkasneje do pred Božiča oziroma do konca leta. Zdaj se upravičujem, sem bila malo daljše zaradi tega, da razumete, kako so potekali te zadeve in te postopki. Tisto vaše, če smem, prvo vprašanje, glejte, dovolite, da danes o zneskih še ne govorim. Moram reči, da smo veliko del, veliko teh ukrepov in dela, ki bodo sestavni del interventnega zakona s financam, že uskladili, pa potrpite še nekaj dni, ko bo. Jaz verjamem, da bomo našli rešitve in zmogli, da v naše skupno dobro najdemo denar in saniramo. Hvala. Doslej Ministrstvo za zdravje ustrajalo, da koncesije ne zamejuje samo koncesijska odločba, ki je bila v minulih letih velikokrat podeljena samo z omembo stroke, pač pa tudi koncesijska pogodba med ministrstvom in koncesionarjem. MD Medicina ima še vedno koncesijsko pogodbo za polambulantne koncesije. Ali bodo tudi ostali koncesionarji na desetine takih koncesionarjev, ki imajo pol ambulante oziroma takšno pogodbo z ministrstvom, se lahko po novem prihodnje potegovali za operacije? In pa še, kar se tiče reševanja finančnih težav bolnišnic pri interventnem zakonu, kakšni bodo pa siceršnji globi sanacijski ukrepi? Kaj boste pričakovali od bolnišnic? Boste tja poslali sanacijske ekipe? Ja, bom spet z zadnjim vprašanjem začela. Ja, v zakonu so predvidene tako sanacijski upravitelji kot sanacijske uprave, da pa bodo vsi direktori vseh zavodov morali narediti sanacijske programe s konkretnimi cilji in zadolžitvami, kaj bodo postorili, bodi si organizacijske, finančne, procesne organiziranosti nabave in drugih ukrepov, da bi v bodoče zagotavljali dolgoročno stabilno oziroma izravnano poslovanje. In odgovor na drugo, ja, res je, MD Medicina ima po pogodbi iz leta, mislim, da prav tako 2006, 0,5
5 tima programa z Zavodom za zdravstveno zavarovanje, ta EDP, ki bi se zdaj, če bo vlada sprejela to širitev splošnega dogovora, ne bi sprejel, povečal, kar se je to v preteklosti delalo, ker so na ta način dobivali za vsa leta naprej povečane programe, ampak je to posebna pogodba z enkratnim programom do tiste, to je tudi treba poudarati, a ne, ker se govori, operira 1,5 milijona, to bi bil maksimum, ampak do tistega števila operacij oziroma do 1,5 milijona, če bi ga realiziral. Glejte, jaz bom to, kar ste vprašala, gospa Knaus, bom pogledala, preverila, zdaj ne vemo, katerih koncesionarji govorite, kdo so vsi tisti, ker pogoj pa je, da imajo ustrezna dovoljenja za delo, torej poleg koncesije tudi ustrezno dovoljenje za delo, a ne? Tadeja Vrtovec, SCA. Torej, če vas gre prav razumeti, danes teh ukrepov, kratkoročnih in dolgoročnih za sanacijo zdravstvenih zavodov, niste obravnavali zato, ker bo to vključeno v interventni zakon, morda? Da, in so rekli, da nima smisla, bi rekla, da posebej govorimo o ukrepih, a ne, ker nekaj bo sistemskih, ki jih že imamo mi v sistemskih zakonih, veliko je tega recimo v zakonu o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, prav kar je od pacientovih pravic, zdravstvena dejavnost, a ne, tisti, ki pa so potrebni za to sanacijo, pa bodo v tem interventnem zakonu. Pa še glede medicine, morda samo zaradi lažjega razumevanja. Ko govorimo o dovoljenju za bolnišnično dejavnost, gospod Zorman, poslanec SMC, je zadnjič dejal, da je to dovoljenje medicina pridobila lani. To drži? Mislim, je to, ali to v sklopu kjer ga drugega dovoljenja ali koncesije, o čemer govorite? Samo to, da se še razčisti. Ne, to drži, ker glejte, ker je lani poslal zahtevo, da se opravi v skladu z veljavno zakonodajo ogled prostorov in pogojev, če jih izpolnjuje, ker je to tudi veljavni zakonodaji predpisano, kjer posebna imenovana komisija pregleda ali izpolnjuje, ne vem, prostore, oprema in vse te pogoje, ki jih zakon predpiše. Posebna komisija strokovnjakov je šla, ugotovila, da kar se teh pogojev tiče, izpolnjuje pogoje in ni bilo zadržkov, da dobi dovoljenje za opravljanje bolnišnične dejavnosti, seveda za samoplačnike. Izvolite naslednje vprašanje. Milena Zupanič, Delo. Jaz sem mislila postaviti dve vprašanje, ampak zdaj ste rekli, da je šla posebna komisija strokovnjakov, to so bili trije uslužbenci, tako rekoč administrativni kader in en zdravnik, ki en družinski zdravnik in en zdravnik, ki tudi nima, da rečemo, izkušen z organizacijo bolnišničnih procesov. Skratka, kako se izbira tele komisije in kje so kriteriji, kaj je to sploh bolnišnica? A je zdaj potem izenačena ta bolnišnica recimo z UKC-em Ljubljana? Glejte, v zakonu so jasno napisani kriteriji, jaz vam zdaj na pamet ne vem povedati, kjer člen, ker piše, pač tudi taka zakonodaja je, kakšne pogoje mora izpolnjevati za to, da lahko dobi dovoljenje za opravljanje dejavnosti. Dve vprašanje še imam v zvezi s temi čakalnimi dobami. Zdaj, vi ste rekli, da boste to do Božiča očistili, te čakalne sezname. Pred dvema letoma, leta 15, tudi približno decembra, ali pa, ne vem, mogoče že malo prej ste napovedali, da bomo takrat dobili pilotni projekt. Kaj je pokazal ta pilotni projekt? Mi vemo samo za vrtli je dokazal, da 2/3 bolnikov ni na seznamih. Kaj je pokazal drugje? Zakaj ni tega bilo potem prezentiranega in takrat ste napovedali, da bo čez naslednje leto, torej lani, vse to že, da rečem, po novem šlo? Glejte, vse to, kar je pilotni projekt ugotovil, je v noveli zakona o pacientovih pravicah. Zakaj pa zdaj, glejte, zaradi tega, ker se to zdaj vodi pri izvajalcih zelo različno, veliko ročno,
popravlja se za nazaj, za naprej, zdaj pa bomo imeli z uvedbo e-napotnice, nekaj tega že imamo, ampak cilj je, da bi, kot sem rekla, do Božiča, do konca leta imeli enotni elektronski seznam v Sloveniji, ki ne bo mogoč popravek, urivanje, preskakovanje in bo transparenten. To so, bi rekla, te razloge. Pa še nekaj bom povedala, kar tudi zdaj ni bilo v javnosti povedano, ko se govori o kakšen odstotek povečanja čakalnih dob in seznamov. Pred mojim mandatom sploh niso vsi poročali čakalne sezname. Za cirka 15%, ko sem jaz prišla, sem gotovila za cirka 15% čakalnih seznamov izvajalci sploh niso poročali. In med njimi seveda je bil v velikem delu UKC Ljubljana. In en del, če že govorimo o tem, ker se zelo rado uporablja neke odstotke, je tudi ta del, da zdaj smo jih, bi rekla, postavili situacijo, da vsaj vsi poročajo, pa kakršnikoli kvalitetni seznami to že so. Na NIJZ, da o metodologiji vam ne govorim. Jaz bi samo še eno vprašanje, zakaj prav... Ja, čisto kratko. Zakaj niso začeli januarja bolnišnice izvajati, zakaj niste omogočili pač pa šele maja, junija? Glejte, ne vem točno na pamet, kjer mesec je bil, ampak mislim, da je bilo relativno letos marca spomladi, ki je vlada sprejela EDP. Veste pa, da kakšne so težave sprejeli in načinom dogovarjanja splošnega dogovora, jaz sem sicer vodstvom zavodov povedala, da bom zagotovila in je bilo jasno, da bo zagotovljen denar za EDP, če se niso sami zorganizirali prej in so čakali do konca, do sprejetja splošnega dogovora, je potem pač to stvar in odgovornost tudi vodstv. Imamo pa druge svetle primere, ki so pa dejansko čakalne dobe v EDP, bi rekla, opravili že čez 50%. Glejte, veliko je tudi, bi rekla, takih organizacijskih in drugih stvari. Lani, se strinjam, je bilo relativno pozno in so dejansko res šele intenzivno oktobra začeli delati. Ne? Dejstvo je tudi, da so zdaj dopusti, pa verjetno tudi te dva meseca niso intenzivno delali. Imamo pa svetle zadeve, poglejte si Izolo, kjer so skrajšali čakalno dobo urologije, na dva tedna, na pregleda, na poseg en teden, magnetna resonanca dela do 9 zvečer in iščejo v bistvu pacijente po Sloveniji. Zaključujemo še zadnje vprašanje, izvolite, Radio Slovenija. Ja, Helena Lovinčič, rada bi tole preverila, če sem prav razumela. Zdaj, če je MD Medicina lani dobil to dovoljenje za bolnišnično dejavnost, sami ste podali, da je to za samoplačniško, ali potem to pomeni, da dejansko lahko sklenete z njim posebno pogodbo, ne glede na koncesijo za ta enkratni program. Namreč, če nima koncesije za bolnišnično dejavnost, ali lahko sklenete torej ta enkratni program? Pa še to, ali mislite zdaj znova javno pozvati vse izvajalce, če vendarle lahko pravijo program in šele potem se odločati naprej? Glejte, odgovor na prvo vprašanje. Koncesije se ne podeljujejo za ločeno, saj preteklosti ni bilo tako, za specialistično, ambulantno in bolnišnično dejavnost. Koncesija je odločba tukaj za področje kirurgije, za nedoločen čas, za področje, pardon, ortopedije. A ne? Odločba o koncesiji, ali ja. Se to imenuje? Odločba o koncesiji. November 2006, v parih členih, nedoločen čas za celotno področje opravljanje dejavnosti področja ortopedije. Tako. In tudi, glejte, on ima še danes koncesijo za nedoločen čas za opravljanje ortopedije. Bolnišnične dejavnosti pa ni mogo upravljati, ker dovoljenja za ta del ni mogo upravljati. In tega je lani dobil. In tega je lani dobil. Ampak ni pa dobil programa na ZZZS, ki bi ga z javnih sredstev financiral. Boste zdaj znova pozvali vse izvajalce? Se upravičujem, glejte,
Najprej bom opravila še enkrat pregled in razgovore z tistim spiskom posegov, ki so ga sami izvajalci dali in koncesionarji. Ugotovila, koliko je zdaj še teh prekomerno čakalnih dob in nepokritja, opravila razgovor še enkrat z vsemi temi ortopedskimi, če hočete, klinami, kami in teh zadeve in potem, če bo potrebno, šla v novelacijo oziroma dopolnitev dogovora, to bom zelo hitro naredila prekomerne čakalne dobe in če bo potrebno tisti, ki izpolnjujejo pogoje, če bo denarja dovolj, če gledamo za paciente in če je zakonsko, jaz ne vidim razloga, da ne bi opravili, bi rekla tudi drugi. Ampak ob zakonitih zadevah in seveda pogojih za upravljanje te dejavnosti. Samo še nekaj nekaj. Rekli ste interventni zakon bo prihodnji teden. Teh 60 milijonov je bilo danes slišati pač nek znesek, ki se sicer zdi majhen ob vseh teh izgubah in zapadlih obveznostih. Je pa rekel predstavnik SD-ja, da če bo v tem interventnem zakonu tudi sistemski ukrepi, da jih pač ne bodo podprli. Zdaj, kaj sploh lahko date v ta interventni zakon? Ja, to sem tudi na koaliciji pojasnevala, ker mogoče niso čist dobro. Glejte, v interventnem zakonu, ki bo šel po nujnem postopku, ne morejo biti sistemski ukrepi. Sistemski, bi rekla, ti večji ukrepi. Eni tudi prvič v Sloveniji po 25 letih so že v ZZVZZ1, pa v teh, bi rekla, predlogih zdravstvene dejavnosti, pacijentovi in drugih. Tako da taki sistemski ukrepi tudi nikoli ni bilo mišljeni, da bi bili v tem zakonu. 60 milijonov smo pa omenjali številko, ker je 60 milijonov znesejo neporavnane obveznosti za s starostjo nad 90 dni. To je zadeva, morate vedeti, da tudi kolegica ministrica s financ je prvi dan z dopusta in je pač iz tistih pogajanj prej ta številka je pomen. Govoreno pa je bilo tudi o ustreznem dvigu cene storitev, če hočemo zagotoviti izravnano poslovanje. Za danes bo dovolj, ja. Mislim, da je dala ministrica dosti izčrpen razgovor, že, no. Samo kdaj bi te ukrepe bolnišnice potem lahko tudi občutili v praksi? Torej, kdaj bo ta prvi denar? Glejte, večino moramo realizirati do konca letošnjega leta. Zaradi tega tudi nujni postopek in uveljavitev takoj naslednji dan, ali če hočete najkasneje 1. oktobra, zaradi tega tudi, da bo že na septembrski seji državnega zbora. Tako, hvala lepa za danes, bo dovolj, ne?